Kako multinacionalko Apple upozoriti, pozvati ali pa prisiliti, da bodo njeni operacijski sistemi, njene pametne naprave na voljo v slovenščini? Vsem ostalim sosednjim državam je uspelo, da Apple ni spregledal njihovega jezika, uspelo je tudi Slovakom. Multinacionalkin proračun je primerljiv s proračunom slovenske države. Kupci pa so pripravljeni za najnovejše pametne telefone, iPhone, od jutranjih ur čakati v dolgih vrstah ali celo kampirati pred trgovinami, zato se zdi, da si lahko Apple marsikaj privošči. Potem, ko je pred 5 leti Komisija za slovenski jezik v javnosti pri SAZU pozvala k ukrepanju, smo v Sloveniji preigrali tudi v javnosti več možnosti, med katerimi se zdi, da je lahko najbolj uspešno ustvarjanje mednarodnega pritiska. S predstavniki Apple sta se nedavno srečala evropska poslanka Irena Joveva in Lenart Kučič, svetovalec ministrice za kulturo za medije. Dobar dan. Dobar dan. Lep pozdrav. Opišite nam najprej, kako je sploh prišlo do tega srečanja, ker do predstavnikov na višji ravni takšnih multinacional kot je Apple je težko priti, to so zasebne družbe, ki nimajo nekega naslova službe za odnose z javnostjo, ki bi bila zavezana dajati odgovore, tudi sam sem poslal več vprašanj, na več njihovih naslovov nisem dobil odgovora, pa tudi drugi posamezniki in posameznice z različnih ustanov so imeli podobno izkušnjo. Zakaj je uspelo vama? Ministrstvo se je, kolikor vem, pred mano srečalo z njimi, tako da mogoče vi najprej povejte. Ja, tukaj lahko rečem, da mi je veliko pomagalo to, da sem v prejšnjem življenju pač pokrival tehnologijo in tehnološka podjetja skor koliko 15-20 let. In sem med tem na različnih dogodkih nekako spoznal, na kakšen način delujejo, na kaj so občutljive korporacije in kdo so tisti ljudje, ki dejansko o čem odloči. Recimo Apple je znan po tem, da absolutno ne komentira, tudi na novinarska vprašanja ne odgovarja, ker ima svoje dogodke, v bistvu sami vodijo svoj šov in svojo politiko in si to lahko tudi dovolijo. In ideja je bila, da multinacionalke zares reagirajo samo na dvoje. In to je na grožnjo, da se bo kakšna zakonodaja spremenila, da se bo zgodila kakšna regulacija, zaradi tega, ker to je edina stvar, se pravim, na kar so res zelo pozorne in imajo prav posebej zaposlene ljudi, včasih se jim reče, ne vem, za stike z vladami ali pa za stike z javnimi politikami. In če na te naslove pošleš, recimo temu, nekakšen opomnik, no, da se pa v eni državi, ki ima svojo jezikovno politiko, ki je manjša država in ima tudi poseben zakon za varovanje tega jezika, pripravljajo spremembe, potem se odzovejo. Tako zelo na kratko je to to. Absolutno je pa tudi pomagalo zaradi tega, ker to smo pa tudi večkrat ugotovili, da je to nujno delati usklajeno in na več nivojih, kar pomeni to, kar mi delamo, je en kanal, to, kar dela kolegica poslanka, je drug kanal in če se to sešteje, pa seveda tudi pri njih vidijo, da je stanje morda pa malo bolj resno, kot je bilo prej in so se odzvali tako na naše kot na vaše pismo. Ja, drži. Jaz sem sicer najprej pisala par mesecev pred tem pretočnim spletnim platformam, ki imajo pretočne vsebine. Potem par mesecev kasneje sem pa Apple posebej, zato ker se mi ni zdelo prav, da se izenačujejo. Sicer problematika v osnovi je enaka, ampak ponudniki so je pač morajo obravnavati na različen način, zato sem Apple poslala posebej in prepričana sem, da so se hitro odzvali tudi zato, ker so že bili seznanjeni ravno s tem, kar je kolega z ministrstva povedal, torej, da se pripravlja določena prenova zakonodaje, ki bi lahko stvari spremenila na način, da bodo morali pač malo pohiteti s to lokalizacijo slovenščine, ki jo sicer obljubljajo, obljubili so tudi meni, jaz moram reči, da z vsemi, ki sem se dobila, torej z Netflixom, Disneyjem in Applem, so bili v Apple najbolj tudi spoštljivi, no, ampak tudi resni so mi delovali še najbolj od vseh, ker se je res videlo, da so seznanjeni, da se zavedajo in tudi niso neki na pamet govorili. No, zelo dobro so vedeli tudi glede zakonodaje, vse tudi glede seje v državnem zboru, na odboru za kulturo, vse so
pač poznali podrobnosti, res, ker so mi sami od sebe povedali to in je bilo zelo lažje tudi se z njimi pogovarjati, tudi dogovarjati. Res je, da nismo do nekih časovnic prišli, ampak vendarle se mi zdi, da, da so se odzvali tudi zato, ker pač to stvar jemljajo resno, zato ker je tudi pritisk na več nivojih bil potreben in dejansko smo ga tudi ustvarili. Pa tudi, ja, pa tudi zavedajo se, da je njihova, se to je nekaj, kar se... Na žalost se recimo pretočne storitve pa Apple prevečkrat obravnava v paketu, pa gre za dost različna področja in Apple v resnici se zaveda, da so oni recimo temu bolj ranljivi. Ja. Zaradi tega, ker imajo tudi v Sloveniji že konkreten tržni delež in tudi vejo, da recimo določenih zahtev to zdaj niso izpolnjevali, vejo, da jih bojo morali prej ali pa kasnej in to se seveda pozna tudi na pogovorih. Je pa recimo, se pravim, to velika razlika med enim pa drugim in kot reka kolegica, pač Netflix je absolutno eno področje, kjer lahko kaj rešimo izključno z mednarodnim pritiskom, kar pomeni, da gradimo na taka zavezništva manjših držav, ki imajo podobne probleme, ki jih velike platforme jezikovno zanemarjajo in to je potrebno res delati zelo koordinirano na ravni in nacionalne zakonodaje in Evropske unije, ampak res pa je, da recimo na Netflixu so tudi zaradi tega se manj pripravljeni pogovarjati, ker vejo, da so manj ogroženi. Ja. Enostavno nacionalne države jih ne more prisiliti v to, tudi tiste države, ki imajo podnapise, tega niso naredili s prisilo, ampak imajo vsaka taka zelo individualno zgodbo. Ampak ja, nažalost je Netflix čist druga zgodba kot Apple, Apple pa tudi po tem, kar smo se pogovarjali, lahko se samo strinjam, da se veliko bolj zavedajo problematike. In ja, in zgleda, da že kar nekaj delajo na tem. Ja, sam sem bil precej presenečen, ko sem dobil vaše sporočilo o tem optimističnem sestanku z Applom, ker sestali ste se tudi z Netflixom, oba sta se sestala, tam pa so vehementno povedali, da ne nameravajo omogočiti slovenskih podnapisov. In ker se ta zadeva tako dolgo vleče in ker si tudi ne nazadnje slovenski potrošniki želijo, da bodo kupovali Appleve naprave v Sloveniji, sem mislil, nisem pač bil optimističen glede sestanka z Applom, če bo do njega sploh kdaj prišlo, ampak prišlo je. Ne? Gospod Kučič, rekli ste, da se Apple počuti bolj ogroženega v Sloveniji, če pride do spremembe zakonodaje. Zdaj, vi ste napovedali spremembo zakonodaje zelo optimistično na odboru za kulturo, da boste dali posodobitev zakona o javni rabi slovenščine v sredini marca. Zdaj pa smo v sredini aprila. Drži. Ja. Tukaj lahko povem, da razlog, zakaj smo se odločili za ta korak, je bil dvojen. Enega sva že, mislim, sva že nakazala, en je bil strateški, kar pomeni to, da se zakonodaja spreminja, je absolutno bil pomemben signal našim sogovornikom na strani korporacij, da se nekaj resnega pripravlja, kar pomeni ocena tveganja je na ta način višja, kar pomeni, to je bil eden izmed razlogov, zakaj smo se odločili za prenovo zakonodaje. Drug razlog je pa to, da ta zakon o javni rabi slovenščine je v osnovi zakon iz leta 2004, ki je bil pol nekaj malega amandmiran leta 2010 in takrat ne samo, da te storitve in te naprave niso bodi si niso obstajale, niso bile toliko razširjene, niso bila pričakovanja uporabnikov še toliko velika, recimo takrat pred 15 leti, že če je karkoli približno govorilo slovensko, se je zdelo kot wow presežek, no, če vzamemo Microsoft pa Linux, ki sta bila pač poslovenjena. Zdaj so pa seveda pričakovanja popolnoma drugačna in ker pa je ta zakon toliko star, se je v preteklosti pojavilo kar nekaj različnih interpretacij. Mislim, zdaj za nazaj govoriti ne želim, ampak sem zato, ker je bilo to pod različnimi ministrstvi v preteklosti. Eno se so bolj nagibali, da ta zakon že odgovarja na izzive digitalne dobe, drugi pod drugimi ministri so trdili, da ne in se je ustvarila na taka, kako bi rekel, nejasnost, kar pomeni vsak se je skliceval na tisto razlago, ki mu je ustrezala. In tudi zaradi tega smo rekli, da je to prav čas, da gremo v prenovo zakonodaje in vsaj jasno dorečemo to, kar pomeni, da vidimo, ali je ta zakon zares zastarel, ali potrebuje kakšno prenovo, ali treba kakšne stvari napisati na novo in pa predvsem, da damo popolnoma jasno razlago in pa jasne pristojnosti, kdo se mora s tem ukvarjati. Kar pomeni, ja,
Razlog za to, da smo šli v novo zakonodajo, sta bila dva. Prvi je to, da res vidimo, da je zakon potreben prenove, da je sploh mogoče te stvari za zaščito jezikovne politike izvajati. Drugi bil pa strateški, da damo korporacijam jasno sporočilo, da se je pa zdaj vsem treba usesti in odzvati na naše pozive. Zdaj, zakaj pa to toliko časa traja? Tukaj lahko tudi čisto samokritično rečem, da sem kot v bistvu nekdo, ki je to prevzel lan jesen, da je to moja taka prva medresorska delovna skupina in sem večkrat pač podcenil ne samo kompleksnost tega področja, kar pomeni na kakšen način pol sploh dejansko zapisati te spremembe v zakon, na kakšen način pol tudi vse interesne skupine, ki jih ta zakon dotika, uskladiti in ne nazadnje zakon o javni rabi slovenščine ima trenutno, mislim, da je zanga pristojnega 7 inšpektoratov različnih, kar pomeni, da je tukaj možnosti za različne razlage in za predajanje pristojnosti velik in to se seveda odraža tudi na temu, da to traja dalj časa, kot sem pričakoval. Je pa res, da so člani te delovne skupine večinoma že prispevali svoje vsebinske predloge, imamo praktično pripravljeno eno tako delovno verzijo, tako da je res vprašanje, mislim, tednov, kdaj bo zadeva pač prišla v javno razpravo. Skratka, se je zauleklo, ni se pa ustavilo. Ja, zakon o javni rabi slovenščine oziroma njegova posodobitev bo zagotovo odprla več front. Tudi med jezikoslovci sem slišal mnenje, da si mogoče bolj želijo, da ostane tako kot je, da ne bi posodobitev prinesla kakšno poslabšanje za slovenski jezik, kot ga oni vidijo. Ja. Gospa Jojeva, tako je gospod Kučič, ja. Gospa Jojeva, samo prej nam še povejte, ko ste bili na sestanku v predstavniki Apple, ali ste imeli vtis, da bodo čakali na spremembe slovenske zakonodaje, ali z tem, da so vam dali nek optimistični vtis, želijo postiti le dober vtis, pridobiti na času. V tem času se lahko zgodi marsikaj. Jaz mislim, da ne moram reči, da ravno čakajo, ker že delajo tudi oni na svoji strani marsikaj. To govorim tudi zato, ker sem slišala tudi iz drugih določenih virov, ki so povezani z Applom, pa niso direktno predstavniki Appla, da se dejansko te stvari urejajo. Tako da res govorim iz prve roke. Tako je, za slovenščino. Verjamem pa tudi njim, da ta zadeva se ne da narediti čez noč. Ne vem, kdaj so zares začeli, zagotovo je pa tudi ta pritisk in strani nacionalne in z evropske ravni doprinesel temu, da so vendarle začeli po moje malo bolj proaktivno se s tem zdaj ukvarjati. Ne verjamem pa, da čakajo. Si pa želijo, to so pa tudi meni povedali, verjamem, da tudi vam na ministrstvu, biti del vsaj javne razprave pri zakonodaji v smislu, da tudi oni povejo svoje oziroma naš cilj je tako ali tako enak. Njihov cilj je seveda ostati v Sloveniji, absolutno tudi doseči več ljudi, ker z slovenščino, ko bo v njihovih operacijskih sistemih, bo zagotovo tudi več ljudi si želelo te izdelke. Naš cilj je absolutno zagotoviti enakopravnost slovenščine v digitalnem svetu, ker je to uradni jezik Evropske unije in se ne želimo se kregati, no? Tako, tudi naš odnos do njih je spoštljiv v tem smislu, ampak zraven jim, vsaj jaz, sem dala zelo jasno vedeti, da to, da so oni meni rekli, da delajo na tem, ni dovolj. Ne? Ne bom jaz zdaj rekla, ok, super, v redu, hvala lepa, adio, naredite. A ne? Ampak bom dejansko, bomo ostali v kontaktu in zelo redno in verjamem, da tudi vi in tudi oni si želijo z nami ostati v kontaktu. Tako da jaz sem res optimistična zato, ker verjamem, da se bodo uredile zadeve tudi zato, ker se mi ne bomo ustavili definitivno. Zato, ker ta podjetja, njim je pomembno, kakšno publiciteto imajo. A ne? To oni si, absolutno. In oni si ne želijo negativne publicitete ali pa nekega negativnega prizvoka. Pa ne glede na to, a je to Slovenija, a je to nek večji, manjši trg, ker to se lahko razvije potem širše. A ne? In res si tega ne želijo in verjamem, da resno mislijo. Tudi zato, ker mi niso rekli, ne vem, v roku enega meseca bo vse urejeno ali pa v roku, ne vem, ne? Niso želeli se na tak način izpostavljati. Tako niti da niso stvari dali na tako nedoločljivo prihodnost, ja, nekoč bo. Tako da se tukaj kar strinjam, no, pa glede na en tak ton teh pogovorov, si predstavljam, da smo trenutno kar nekje
na podobni. Mislim, ni bilo z njihove strani zaznati enega tatka obrambne drženo ali pa v osnovi take, ne vem, kar včasih za kakšne ne moreš reči, recimo tako. Nekaj me še ne zanima, ali so se vaši pobudi, ali se vaši pobudi nameravajo pridružiti tudi ostali evropski poslanci in poslanke, slovenski? Neformalno smo se pogovarjali o tem in definitivno to ni neka stvar, vsaj upam, v tem trenutku kaže, da ne bo ideološka ali politična v tem smislu, in tudi konc koncev na odboru za kulturo so bili predstavniki različnih strank in so enotno sprejeli tiste sklepe, tako da vsi podpirajo, no, to neformalno. Jaz sem pa napovedala razširitev te pobude po potrebi kot nek dodaten pritisk, ko pridemo do naslednjih faz. To tudi jaz upam, da bo to šlo, sicer ne vem, glede na eno tako splošno klimo je to sicer taka optimistična trditev, ampak vsem mislim, da je to eno izmed področji, kjer se pa celo vse politične opcije utegnejo strinjati, da je pomembna. In pa recimo ena stvar še dodatno je to, da mi to vprašanje jezikovne raznolikosti vključujemo absolutno v vsa pogajanja, recimo tudi o digital, mislim, o tej uredbi o digitalnih storitvah, pa uredbi o medijski svobodi, skratka povsod, kjer je kakršnakoli možnost, da se pogovarjamo ali z Evropsko komisijo, ali z evropski ravni, vedno izpostavljamo vprašanje jezika, države izbora, tega, da mora biti uradni jezik Evropske unije na vseh platformah zastopeni. Skratka, to je zdaj, zaradi tega sem tudi optimist, ker se mi zdi, da smo končno nekje tudi nekako razširili in tudi poenotili to strategijo. Kar pomeni, da več ustanov, ne samo ministrstvo ali pa ne samo ena poslanka, da pač dosti usklajeno opozarjamo na to na vseh nivojih in smo tudi obvestili praktično in vsa ministrstva in druge predstavnike države, ki potujejo na kakršne koli, recimo, pogovore, da izpostavljajo jezikovno raznolikost. Prej sem omenil, da si mogoče nekateri jezikoslovci želijo, da bi zakon o javni rabi slovenščine ostal enak, torej, da se ne bi poslabšal po njihovem. Ne. Zdaj, med tistimi, ki je zagovarjal ukrepanje po obstoječi zakonodaji, je tudi gospod Marko Jenštrle. On je pač zagovarjal neko odločnejše ukrepanje po trenutni zakonodaji, novinarjem je poslal obvestilo, da ni več vodja službe za slovenski jezik, na ministrstvu mu niste podaljšali pooblastila, kot je razvidno iz njegovega obvestila, je prišel na skrižje z vodstvom ministrstva, ministrica naj bi mu skušala celo prepovedati udeležbo na odboru za kulturo, čeprav je bil tja poimensko povabljen. Kako komentirate njegove trditve? Jaz sem tukaj malo v nehvaležni vlogi, ker težko komentiram take trditve zaradi tega, ker nisem ravno ljubitelj tega, da se o takih konceptualnih razhajanjih na ta način razčiščuje. Povedal sem, na kakšen način smo si mi zadevo zastavili, kar pomeni, ko smo zadeve prevzeli, smo videli, da je taka pad pozicija, ki je trajala že več let. Skratka, vse strani so se nekje vsaka oklepale svoje razlage obstoječega zakona, kar pa ni prineslo kakšnih posebnih rezultatov. Zdaj, s gospodom smo kljub več poskusom nismo uspeli najti tega skupnega jezika in smo se v tem smislu tudi tako odločili. Zdaj, posamičnih navedb težko komentiram, zdaj najbolj konkretna ta v cenzuri je pa tako, to, da se notranje usklajujemo, kateri predstavniki ministrstva se bojo udeleževali določenih odborov, je popolnoma običajen postopek in recimo tukaj ponavadi gre državni sekretar, eden od pa minister ali pa ministrica in pa strokovci, ki pripravljajo vsebine, ki tudi morajo vedeti, kaj bojo povedali, kaj bojo zastopali. In tukaj je bil samo vprašanje, kdo naj se tega odbora udeleži. Nič več kot to. Čeprav bi on poimensko povabljen. Ne, sej. Sam sej tudi se je udeležil tega odbora. Tako ja, potem, Ne potem. Udeležil se je tega odbora. Uh-huh. Nikoli ni bilo tukaj nobene prepovedi. Enostavno smo se pogovarjali samo to, kdo bo pač šel takrat tisti dan in kaj bo povedal. Uh-huh. Dobro. Kakšen pa je sicer posluh, da se RP počuti najbolj ogroženega, ko gre za slovensko zakonodajo, ampak vendarle, ne? Najbolj ga pomoti neka publiciteta, negativna publiciteta, katere pa ne more kontrolirati. In še posebej, če ta se razširi na več držav.
Kakšen je sploh posluh v mednarodni javnosti, da bi nastala neka mednarodna koalicija, ki bi pozvala Apple, Netflix, Disney+, da omogoči slovenščino in vse druge jezike, ki jih te multinacionalke ne omogočajo? Ali so kakšni poizkusi, da bi se kaj takega vzpostavilo sploh? Ali pa to neka iluzija, ne vem? Ne, mislim, temeljna vrednota Evropske unije je bila že izpostavljena. To res je jezikovna raznolikost in v evropskih institucijah je to zelo jasno. Preprosto vseh 24 uradnih jezikov Evropske unije, med njimi tudi slovenščina, je enakopravnih v tem smislu. In v Evropskem parlamentu je to jasno tudi poslancem, recimo v tem primeru, iz večjih držav, a ne, da je to pomembno. In mi res vse povsod tlačimo v narekovajih, pa to je zdaj zelo grdo povedano, to jezikovno raznolikost, ravno zato, ker je res izredno pomembna. Tudi v Evropskem aktu o medijski svobodi bo. Tako da se ljudje, kolegice, kolegi na evropski ravni, torej višji ravni, zavedajo tega in je bilo to povedano tudi multinacionalkam, da če bo treba, bo tudi zaslišanje na, recimo v tem konkretnem primeru, odboru za kulturo v Evropskem parlamentu. To je potem še neka dodatna stvar, ki jo lahko naredimo in obstaja podpora za to. Torej tudi pri tistih državah, ki načeloma imajo urejene te stvari, se pa zavedajo, da kakšna druga država članica nima. A ne? Konec koncev pa ta podjetja nimajo težav, bom tako rekla, ali pa izzivov samo z jeziki, ampak bi še marsikaj drugega potem v tem primeru zaslišanja lahko pojasnjevali kakšnim poslancem, ki bi jih zanimalo kaj drugega. Tako da to zaslišanje je zelo realno. Ja, drži. Samo dostopnost, ja, ker podnapisi niso samo vprašanje jezikovnega, tako, ampak tudi recimo za gluhe in ja. Je to pomembno. Mislim, jaz se to čist strinjam, zdaj spet nočem preveč komentirati za nazaj, ker nima kakšnega posebnega smisla. Zdaj, zatečeno stanje je bilo pač tako, da nismo imeli občutka, da prinašajo kakšne posebne rezultate. Zdaj se mi pa zdi tako v pol leta in skozi prenovo zakonodaje in skozi zelo usklajeno delovanje in čez direktorate in med ministrstvi in med recimo poslanci in še naprej, da smo vsem dosegli kar nekaj enih premikov. In vsi te koraki so bili nujni, kar pomeni, bo treba izstopiti iz enega prejšnjega načina dela, ki je bil po mojem videnju, čisto osebnem, preveč, kako bi rekel, omejen na en ožji krog, enega vrtenja v krogu med pa nekaj posamezniki, nekaj inštitucijami, ki so imeli določena mnenja in stališča, od katerih ne odstopajo, ampak je prišlo do neke pat pozicije. Ja, in zdaj tudi na vaše prejšnje vprašanje, kar se tiče jezikoslovcev, ki se bojijo, da se lahko stanje poslabša, je tukaj lahko rečemo, da se je realnost v vsakem primeru vzpostavila, kakor se je, mimo tega zakona. Zdaj, naša pozicija je pa tukaj malo nehvaležna, zaradi tega, ker če se nič ne spremeni, je pol kritika, da se nič ne spremeni, če se kaj spremeni, je pol kritika, da se nekaj spreminja. Jaz mislim, da tukaj enostavno so to eni izmed tistih zakonov, podobno kot mediji in podobno, ki jih je enostavno treba na nekaj let kot del običajnega postopka osveževati. Zaradi tega, ker kaj pomeni zaščita slovenščine leta 2023 je nekaj drugega, kot je pomenil leta 2004. In ta zakon v vsakem primeru je treba tako v celoti sploh pogledati, uskladiti za novo jezikovno politiko in ugotoviti, kaj sploh hočemo danes in kako to doseči. Recimo takrat, ko sem šel gledati prav originalna gradiva, pa razprave, pa utemeljitve členov, takrat iz 2.4 pa 2.10, res ni jasno, kaj je takrat zakonodajalec hotel. In res je jasno, da takrat ni bilo še nobene omembe za res interneta, glasovnih umestnikov v avto, pametnih telefonov, ki jih bo vsak državljan uporabljal in z njimi dostopal do vseh izdelkov, ne vem, in kulture, in kreative, in informacijske družbe, ni še bilo storitev in zahtevo, ki jih kar lahko po celi Evropski uniji. Se skratka, kup enih takih reči, ki jih takrat zakonodajalec enostavno ni mogel ne predvideti, niti si jih predstavljati in sklepati, da lahko, ne vem, z enim starim zakonom, tudi brez ne take obstoječe pravne prakse, primerov, kdaj ga uporabljati in kako čudežno rešimo take velike izzive, kot je recimo vprašanje Apple ali pa Netflixa, ki so pač globalne korporacije, ki delajo po vsem svetu, enostavno ne gre. Pač treba je bilo spremeniti pristop, ga razširiti na ministrstva, ga razširiti ne samo na zakonodajni del, ampak tudi
na mednarodni pritisk. Skratka, po naših predstavah je to pristop, ki zahteva drugačen način dela. Jaz predvsem mislim oziroma sem vesela, no, ker borcev in bork, no, za slovenščino je kar precej pri nas in sem vesela, da se je to razširilo tudi na te višje ravni, a ne predvsem na politiko seveda, ker smo mi v odločevalskih procesih in tisti, ki lahko nekaj vendarle premaknemo. In v bistvu zdaj moramo biti samo ustrajni. Tudi mi, a ne? Tako kot je že rekel kolega poslanc takrat na tisti seji, da moramo pač biti sitnarit. In jaz mislim, da bomo in delati na zakonodaji, tudi na evropski ravni, če bo to potrebno, s kakšnimi revizijami direktiv, bomo to naredili. Pa še eno stvar bi res hotel poudariti, da se ne bi tukaj ustvaril en čist napačen vtis in to je, da dejansko smo pa vsi na isti strani, kar pomeni čist vsem je v interesu poskrbeti za to, da bo slovenščina enakopraven jezik in v evropskem in v digitalnem okolju, kar pomeni tukaj ni razhajanje glede tega, a je to pomembno, pa a si želimo tega cilja dosežiti, neki razhajanje samo na kakšen način to dosežemo, ampak v osnovi cilj je pa enak. Prišli smo do konca oddaje. Najlepša hvala za pogovor. Enako, hvala lepa. Hvala. Gosta sta bila evropska poslanka Irena Jojeva in svetovalec ministrice za kulturo za medije Lenart Kučič. Za tehnično izvedbo je poskrbel Damjan Rostan, pogovor pa sem vodil Aleksandri Čobec. Srečno!